tukaj spodaj skrite baterije in pa elektrogenerator. Po dolgem času nama družbo spet dela Fordov Mondeo. Tukaj sicer ni nič novega, tale izvedenka je v bistvu že precej proti koncu svojega življenjskega cikla. Ampak, ima pa eno novost. To pomeni, da ima bel ekološki in sicer hibrid. Dolg cajta nazaj sva imela Mondeo, ta tisti bil bencinar in sicer 1.5 EcoBoost motor, tale za nama pa ima 2-literski atmosferski bencinski motor. Zraven pa, ker je hibrid, tudi malo elektrike. Ma dva elektromotorja, eden je namontiran spredi zraven motorja in mu pomaga v bistvu pri vožnji, se pravi pri speljevanju, pri pospeševanju, pa tudi vozite lahko v bistvu 100% na elektriko. Ta drug pa skrbi za regeneracijo in v bistvu tako regenerira 90% zavorne energije, ki bi drugač pri normalnem Mondeo to šla v nič. In s pomočjo tega potem polne baterijo, ki se nahaja v prtlažniku, tega pač ne morete zgrešiti, ker je ogromna in je pač prtlažnik zaradi tega manjši. In to je v bistvu eden glavnih minusov tega Mondeo, ampak k temu pridemo pol. Drugač pa sam koncept delovanja je pa meni zelo všeč. Nobena skrivnost ni, da je Mondeo že kar nekaj časa enak po obliki. Manjše spremembe so se zgodile na maski spredaj pa zadej, pač malo so posodobili luči pa tukaj okrog meglenk. Tale maska za zajem zraka še vedno kar močno spominja na Aston Martina in to mu v bistvu šteje v dobro. Po znanosti se hibridni Mondeo od navadnega ne razlikuje prav dosti. Zdaha sem tista značka tam pri sprednjem kolesu. A ja, no pa ta kolesa moram priznati, da so res udobna. 17-palčna mu kar paše, čeprav una dvinjale pa tudi niso slabe. Na zadnjem delu nekajšne bistvene spremembe, ampak najbolj pa izstopa po teh polnih ledicah, pa ta kromletvica je kar huda. Je pa še ena zadeva tukaj. Največji atribut Mondeo ta karavana je sigurno prtlažnik, ampak pri tej hibridni različici se pa tukaj malo zalom. Pa ne me narobe razumeti, vse ni konc sveta, ampak prtlažno dno se tukaj dvigne za 10 cm, to pa zato, ker so tukaj spodaj skrite baterije in pa elektrogenerator. Se pa tukaj še odprem predel, kamor lahko spravite set za popravilo pneumatike, pa mogoče še kakšno malenkost. Zdaj, zakaj niso pri Mondeo to baterij skril pod zadnje sedeže, ne vem, ampak predvidevam, da zato, ker ta avto še ni bil mišljen kot hibrid. Ampak fajn, da so dodali to opcijo. Ok, zdaj pa je čas, da se gremo še malo zapelat in že prva posebnost pri tem Mondeo je samo žig. Tukaj je start-stop gumb in včasih se bencinski motor pržge, včasih pa ne. Zdaj, kako vemo, da je avto pržgan, pri Fordu so tukaj na armaturko dodali en zelen znakec, ki v bistvu označuje to, da je avto pržgan in da ga lahko enostavno prestavite v drive, spustite ročno zavoro, ki je sicer električna, in enostavno spelete. Zdaj, ko smo na klancu, se je tudi bencinski motor takoj vžgal, drugač pa lahko po večini izjutraj kar spelete na elektromotor. Pa še ena prednost je tukaj, avto se ful hiter segreje, ampak bomo pol o tem. Zdaj, prva stvar, ki jo moram še omeniti, je brezstopenski avtomatski menjalnik, to pomeni, da je v bistvu brez prestav in deluje na malo drugačen sistem. Jaz mislim, da mu zelo paše, to pa zato, ker je pol prehod med elektromotorjem pa med bencinskim motorjem oziroma samo kombinacijo precej blag oziroma ne čutiš tiste spremembe, ker če bi bil navaden avtomatski menjalnik, pol bi bile verjetno tukaj malo večje razlike in tudi malo večji zamik in bi se čutili kakšni taki tresljaj oziroma sunki. Tukaj pa deluje zadeva super. Pa tudi sam zvok motorja sploh ni toliko nadležen. Edin problem se pojavi pri pospeševanju oziroma, če hočete kdaj na hiter spelat, potem gre pač itak motor v obrate in se ga bo slišal. Sem ne pozabit. Tu nima turbine, ampak je atmosferca, ne, tako da zaradi tega prej je delih malo boljšega zvoka, malo bolj tak, ta prav zvok motorja. Točen to in tisti, ki zmer pravite, da so turbomotori zdaj preveč tihi, evo, tukaj imate atmosferca, pa še en dodatek, ki sicer ni turbina, ampak je še malo boljš, tako da včasih se lahko tudi malo zadere. Pri notranjosti nekajšnjih posebnih sprememb, takrat na zunanjem delu, je pa tako ima še zmeri tale Sinko multimedijski zaslon, ki ga pač res že dobro poznava.
ima zimski paket, gretje, sedeže v gretje, ima tudi volana. Ne, volana nima, oziroma vsaj jaz nisem najdel tipke. To je pa čudno, ker pri Fordu je zmeri vse v kompletu. Ja. Ima pa tole, se pravi, ogrevano vetrobransko steklo, kar je dober, pač koliko je, minutka pa je bilo. Minutka, danes, oziroma že cel teden, odkar imam avto na testu, imam konstantno zjutraj zamrzano sprednjo šipo in s tole tipko minutka, minutka in je sprednja šipa. Materiali so res dobri, no, tip se pravi taki mehki, nikajšnega škripanja, pač mislim, da res ne. Ne, avto je zelo kompakten, ja, tale jih ima v bistvu že 22 tisoč prevoženih, kar pa mislim, da je kar dober pokazatelj, da gre tukaj za kvalitetno sestavljenega Mondeota. Všeč mi je to, da nima kakšno črno pijano plastike, ampak ima tale taka grafitna siva barva, svetleča, ki pač nikajšnih, da bi se pustili prstnih odtisov, tak da je wow, končno. Ja, pa še v bistvu se ujema s tole zunanjo barvo avta. Pa zdaj, če so že res tako dober navaj na tale Sinkov sistem, moram reči, da po eni strani tako mi čakam, da prija, a bo kaj še novi model mohoče, ne bi ba? Upajmo, pač če bote vsi nehal, sorry, če bomo vsi nehal kupovati SUV-je, bojo mogoče dodali tudi kakšnega novega karavana v to paleto, ker Mondeota bilo pa res škoda izpustiti. To res ne bilo slabo, pa tudi zdaj, če bi dal recimo notranjost od Focus ali pa Fiesta, kaj pač res je dobro, ne, se pravi tisti pokončen multimedijski zaslon, da se ga pač res dejansko ima bolj vid, tista kombinacija bi prav prišla. Pa kakšen ST ali pa ST Line. In tale Mondeo ima oprema titanium, kar pa pride do izrada tudi pri teh sedežih, kaj v bistvu kombinacija delnega usna, pa ne vem kvalih tu je, perforiran, zgleda, zgleda semiš. Zgleda, kaj en perforiran semiš, ampak zihar je kakšen bolj tehničen izraz za to. Je pa ful lepo, no, res dobro izpade, tak da s tak notranjostjo, kaj res tak lepo dopolne, je ful v redu. Ja, imamo ful uske ciste, tak da. Bomo pa ali pokazali, kam smo zabavno prišli. Je pa tukaj še ena zadeva, ki je unikatna za hibrida. In sicer tale v srednji, ne zaslon, ampak armaturna plošča, ki ima v bistvu na levi in na desni zdaj digitalen zaslon. In mislim, da je celo izraz Eco Trainer, se pravi zadeva, ki ti grafično prikazuje, koliko dobro voziš tega hibrida, ker pač roko na srce, če hočeš dosežiti ful dobro porabo v kjerenkoli avto, moraš pač malo paziti. In isto je tukaj, kaj je v bistvu prav ena igrca praktično, ki ti kaže v bistvu koliko atmosferskega motorja, pa koliko električnega motorja porabljaš tist trenutek. Za me si, da ta lehrca te kar pošteno za svoj. Res, ful je fajn. Tukaj na sredini je pa potem še en analogni merilnik za hitrost. Pa kaj gre tukaj za karavanski, družinski avto, moramo podariti, da je tudi na zadnji klopi ogromno prostora, materiali so lihtko zakon, pa tudi tale ima še ogreva na zadnja sedeža. Tako da nam te rekli, da ste zadej kaj prekrajšani od tistih spredej. Zdaj pa, če se pomaknemo še malo k vozni dinamiki, jaz imam tukaj eno zelo pogumno trditev, ampak zame je Mondeo še vedno najboljši Ford, ki se najbolj špele. Ne me zdaj narobe razumeti, ne govorimo tukaj o športni vožnji, deleč od tega tam kraljuje RS modeli, ampak za vsakodnevno vožnjo, po mestu, po avtocesti, pa tudi po kakšnih malo bolj zavitih ovinkih, se tale Mondeo res spele kraljevsko. Pa tako je, to je meni pravo, Andraš, in jaz sem ga tako malo čudno polil, sem rekel, kva pa te bluziš, sem ga pelil in res se ful dobro pile. Ok, pa najbolj se sprašujete, kuk je tale končna moč kombinacije atmosferskega, bencinskega motorja pa elektromotorja? Atmosferski motor sam ima 140 konjev. Pol je pa tukaj še 1,4 kW motor, to pa skup nanese. 187 konjev, kar pa ni tak mehna številka. Ne, pa sploh ta navor, ki je v bistvu skozi prisoten pri elektromotorju, polni te lukne, čeprav že sami vemo, da atmosferski motor ima precej ravno krivuljo pospeševanja, ampak tukaj mu v bistvu tudi še za eno ravno krivuljo močno pomaga. Če vas zanima še poraba, predpisana je 5,5 litra in jaz mislim, da to kar drži. Na približni kombinirani vožnji, ki sem imel ta teden, je moja poraba znašala 6 litrov, ampak moram priznati, da sem se vozil zelo veliko po avtocesti in tam mogoče kakšen deci poraba naraste, zato ker pač ni narejen avto za to, da bi se konstantno vozil hiter po avtocesti, ampak res zaživi tudi v mestu, kjer se pač večino časa lahko vozite na elektriko. Pa tudi tukaj je en zanimiv pokazatelj na tem Eco Trainerju. Prevozil sem 600 km, od tega 200 samo na elektriko. Fuh, to je pa kar v redu. To je pa kar dober rezultat, a ne? Pa še ena stvar, če sem že povedala, koliko se ima v bistvu kombinirana avtocesta, pa vse to. Iz Idrije do Tolmina je bilo koliko 3,9 do 4 litra. 3,9 do 4 litra, ja. Wow. Za 187 konjev. Paste.
Ena boljših lastnosti hibrida je, da ne rabiš nič misliti, se pravi, baterija se polne sama, ne rabiš iskati polnilnic, ne rabiš kablov, nič. Čist nič, vse naredi ta Mondeo na mesto vas in jaz bi nakup kar priporočal vsem tistim, ki se odločate za nakup bencinarja, ker tole je še ena stopnička višji, pa še kakšen deci boste prehranili pri porabi. Moram pa reči, da se že izredno veseliva, ker Ford v letošnjem letu obljublja kar 14 novih elektrificiranih modelov, to pomeni ali popolnoma, ali delno, ali priključni hibridi, bomo videli, kaj vse bo. In v bistvu lahko priznava, da če bi naredili novega Mondeo ali kot priključni hibrid ali pa celega električnega, bi bilo ful dober. Ja, pa tudi kakšno sveže oblikovne dodatke, mogoče tako, kot si že prej rekel, podoben ga novemu Focusu, to bi znal biti kar zanimiv, sploh v karavanski izvedenki, tako kaj tale. To je to od naju za danes, če še niste subscribali, untrdeč gumb spodi, pa se vidimo v naslednjem vlogu.